Johan, tebi poteče pogodba. Ste vedeli, da je na zadnjem nacionalnem filmskem festivalu zmagal film, ki ga podpisuje RTV? Če niste, nič hudega. Priznamo, da smo se premalo pohvalili s tem dosežkom. Zato nocoj popravljamo napako. Hvala za Sunderland, ki je trka komedija Slobodana Maksimoviča. Primerna za vse, ki imate radi balkanski humor, nogomet, Gregorja Bakoviča, dobre dialoge, luzerje, skratka, ki si radi ogledate dober domači film. Zagotavljamo vam, da boste ob odhodu iz kina ponavljali naslov.